sem jaz opazoval z okna te male dvorane, kako so v tej dvorani vadili za verjetno otvoritev katoliškega doma. In to poslušanje me je navdušilo in sem se takrat tudi navdušil na zborovsko petje. In čez nekaj let sem postal član mešanega pevskega zbora Luze Bratuš. In če se ne motim, smo izvajali eno lepo mašo od Lebana, ki je bila čisto pozabljena, sem jo dobil v knjižnici konzervatorija. V bistvu to, kar sem delal tudi v APZ-ju, samo kot ponavljam, ko sem širše gledal, širše prostore, zahteval malo širšo zaledje teh skladateljev in recimo to je moje vodilo skozi. No? Posebno pri srcu pa mi je tudi posebno priznanje, ki smo ga dobili na regijskem tekmovanju v Postojni za ljudsko pesem, in sicer za Vremšakovo Marko skače, kot za najboljšo izvedbo ljudske pesmi na tistem tekmovanju.